Geron Palolani Rip, to ponavadi ne gre fajn skupaj, ampak danes smo tukaj v Russian Fishing Simulatorju, zdaj to bomo naredili nekaj podobnega, tako da bi rekel zgodbica z Germo, ko smo v bistvu pač, jaz sem sam govoril ene zgodbice, ono drugo trete, zdaj to bo isto, sam da bom pač v prostem času še lovil, kako ribce, trenutno sem tule v Russian Fishing Simulatorju 4, gremo zdaj kar na zgodbice. Mars, kjer ve, da smo na vikendu, pač tisti, ko sledite, pa to vete, da smo na vikendu zadnjič ribe pekli, ne, in te ribe so bile nalovljene od nas, ne, šel jih je tam mali loviti, jaz takrat nisem, zato ker sem bil na stični. Zdaj, v času, ko gledate vi to, je stično, oziroma pač poteka stično, ne. Mislim, da je prvi dan ali drugi dan, nisem čist zihar, kdaj bo ta video prišel objavljen. V glavnem, in mene ni bilo zren, ker sem lovil, šla smo pa zatijo že večkrat loviti ribe. In, tja, enkrat se je tak nekaj dosti zanimivega naredil. Večkrat smo hodila tja na en ribnik, ko se mu reče, steska. Je tukaj blizu, v glavnem priješ tja, dobiš palce, dobiš kruh, kar kolo na drugo, tredje, tisto si hoče pač svoje ribe naloviti, si jih nalovi, ne. V glavnem gremo mi dva tja, naloviti moramo pa rib in veš, da je pač oče pa si in greta, ne, gremo tekmovat, kjer bo več rib nalovil, super v redu. Nalovimo mi dva tam ribe, ono drugo, trete, ne, mogla smo naloviti 8 rib. Jaz ulovim eno, jaz ulovim dve, okej, super, ne, ti nalovej prvo, drugo, treto, kar najgrat, jaz spredi, jaz še kar nobene ribe nove dubu, ne. Pa da bi končno gres, pa ti ni tako ribcova, ne. Tako čez malo, ne. In ko jaz tam pogledam, pa tako se tega ne bom vnusel, pa vržem ribo nazaj noter, ne. V vodo. V glavnem, in pol pač, on še ulovi eno, jaz še ulovim dve, mogoče mi je še postil, da sem zadnjo dobu, ne, da smo bila izlačena, da bi boljši, ampak, okej, pustimo podrobnosti, ne. V glavnem, pridemo pol do tizgo, ko tam pač na tem ribe puče. In mi dva zatev se tam menima, ne, in jaz je, tak pameten, ko sem jaz bil, ne. Jo, jaz tam se, a veš, če pa tak pogledamo, ne, sem pa jaz eno ribo več, ko ti ujel, zato ker sem eno ujel, pa je bila premala, pa sem zdaj vnoter vrgal, pa me to moj stric pogleda. Tega pa jaz ne bi smel zdaj slišati, ne. Ne, bomo hitro spucali tole, pa gre ta vidva. In jaz sem tako bil, pa res ne bi smel tega narediti, mene je tam tako. Vem, da na koncu za ful dolg cajta nisem šel tja ribe loviti. Posledično zato, ker smo se preselili malo le stran in pa tudi zato, ker sem jaz tako, se je ta gospod spol, ne. Vlajem, vlaj je taka ful zanimiva izkušnja, riba je preživela vse, na fojteran so jo, vlajem vse je bilo na koncu v redu z ribo, ne. Sam pač za tist sajt je bila premala. Oj, s njo jaz nazaj noter vrgo. Zdaj ne vem, a ste že bili kdaj na Baliju? Noče, še niste bili, mislim, koliko morate, halo, se je še tudi nisem bil. Bil je pa en moj kolega. In on, kolega, je tak malo očeta, ko hota oba dva v fitness, ono ful nabito človeka, dejansko ful velik respekt, kak fizik imata ta dva, res. In mi je enkrat razlagal, tam na Balju je tak, malo bolj, nimaš glih taja običnega mesa za izribe, ono drugo, trete, ne, pač. Tak, malo drgečni kraj, ko pa prnem. V glavnem, sta ona dva tam in prije ta človek nazaj, skurjen, ko sta v hudi. Pač skurjen, govorimo črn. Črn. Res, na soncu je bil po mojem ful, ne. In ta človek prije v šolo in začne tam razlagati, ej, veš, kaj se je naredil, ne, ljudje tam na Balju so pa taki ful mejhni, ne, čist dropčkani, tak. Ne vem, no, že jaz sem mejhen pa dropčkan, ampak oni so mejši od mene. V glavnem, malo večjo ribo imamo tule, ne? Ja, recimo. V glavnem, oni tam vidijo, ono dva, kaj ti si Vin Diesel, ne, ti v njihovim nareči, ti sem malo polomena angliščina. Vin Diesel, Vin Diesel, ja in dva Slovenca so oni zamenjali za Vin Diesel in na koncu sta jih nasrala, da sta pač on Vin Diesel, za tiste, ko ne vete, Vin Diesel je igravc, v filmski igravc, zelo ga, če ga vam najde, če sem spolno ga, te videli nek tule na ekranu, v glavnem je filmski igravc.
Tak da znan, ne? Insta ga pač nasrade s to, on pa njegov pač trener. I da oni samo, e čiz, norilo, ko se dogaja ono drugo, trete, ne? Zdaj, eni mogoč, no, ja, dosta ljudi vas po moje ne vede, jaz v originalu pač na kmetiji bil, ne, rodil sem se na kmetiji, tak da, ne vem, nekaj šestega leta sem bil zelo redno tam, ali pa nekdo drugega razreda sem bil tak skoraj bolj kot ne dnevno tam na kmetiji. Zdaj pač so se moje ločilo, vsak je šel na svoj konc, zati v hišo, mama v blok, ne, in ja, trenutno pač nisem na kmetiji, ne. Ampak v tistim cajtu, ko smo bili, mi smo kar dost takih zanimivih stvari. imeli smo štirikolesnika, oziroma sestrič mu je imel ene par štirikolesnikov in vsi otroci smo. Te ful radi furame. Fora je bila, da so tam glih delali nek tako garaž, ne glih garaž, tak nadstrešek so delali. In otroci smo se pač logično špilali tam okoli furali, ne. In tista kmetija je malo bolj v hribih in ko se ti prepeleš, je obrat za 180 stopinj, pa tak 2 metra nižji gre. V glavnem ovink težek za sfurat. In pač stric moje reče, ja, se ne bo te več fural, dosti je zdaj, ne, tudi benzina mislim, da bi že skoraj zmanjkal noter. V glavnem pa prije se sreče, da ja, greva še en grok, ok, v redu, ona se osedi za meno, en let mlaja bila. Računajte, takrat sem bil jaz star ene 7 let, recimo 8 let. Aj, in gremo mi dva še en krok, jaja, v redu, ta zadnji krok se se pa prehiter pripelil v tisto vink noter in ja, lahko si mislite, kaj se je darilo, glavnem odnesel naj ven iz ovinka, na srečo je bil v spodi kozovc, da se nismo dole skotelila. Na mene je pala traktorska otež, pač na srečo mi ni bilo nič hudega, sam tule sem si mal usnico prebil, moja sestrična, to je bilo polet. Ona je imela tako majico, ono, brez rokavo, kratke hlače. Jaz sem jo zvrnil direkt, ko je bila ona, obraz, roka, cela odkupril, jau. Kake smo mi delali včasih, ne? To so take, ja, zelo zanimive prigode. O, riba, evo ga. Enkrat se mi je tudi naredil nekaj tajega, ko vidite prav v takih smešnicih notra, vete, ko ribo vam potegnejo, pa hočejo dol dobiti, pa zagrab, pa mu vedno haja iz rok, ne. Ko pač ribe so spolske, so sluzaste, podelaka po vodi, drsijo. Meni se je naredil, pač jaz ribo vam potegnem, ne, to smo bila zati, ribe lovit, ne, jaz ribo tam vam potegnem, ne, ono drugo tretje, vse v redu, jo dam tam, jo hočem po glavi lopnat, ne, pač, ne, da bi jo dal pol v ajmer noter. In jaz se ribo pač pripeljem na... Dvignem jo ven iz vode, ne? In meni se riba sname dol. Kar naenkrat, ne? Fak, najgre tam pleše. Jaz jo moram tam lovit, enkrat, dvakrat, trikrat, riba tam se vete, kog dela gor, dol, gor, dol, gor, dol, pa se vrže dol. Pa nazaj vodo. Pa sem jo brez ribe, tak ti znam, vem, da mi ful ni šlo, vlaj, tak... Prva riba, ko sem jo jel po zelo dolgem cajtu. In še to mi je šla iz veza, tak... Zakaj se je mogel men to narediti? Mislim, da sem po tistim celo nehu ribe lovit. Pač ne za skos, ampak v tistim dnevu nisem več niti probval ribe lovit. Tako mi pač nasplošno mi ni šlo. Ni bilo to isti dan, ko sem ono ta malo v vodo vrgo. Mislim, da tist dan celo nisem nobenil. Ne vem, tak... Dost zanimiv, ja. No, ajde zdaj, tule za finale, za konc videa, da še dobimo eno ribo, bomo, ne bomo, bomo. Ajde, eno zelo, eto ga, vedel sem, leto. Nismo dobili nobene presenetljive ribe, ampak za nekaj bomo po vsej verjetnosti lahko prodali v coffee shopu, nimamo sicer trenutno nič tajega, da bi mi lahko prodali, ja, ne, nobene glih take. Ribe nimamo, da bi jih imeli. Oh, ali pač. Lahko to da, tete ribe se. V glavnem ne vem, zakaj ne moram tete jih prčo prodati. 9 od 5 poslu, ali se je preveč bravo, ali kar koli, v glavnem nijem. Tule bi se sicer več gnarje dobila, ampak se zgodi, fish market.
izberemo vse, ja, tateli nisem. O, nekaj so še redni, 14, ne, ja, zelo slabo. Nisem sploh vedel, da sem jih ujel, pa da so tukaj ostale, po moje sem zato imel na začetku vesele, levo spodi tuj nisk. Ampak ja, ej, če ste uživali taki malo drugačni, upam, da ste, upam, da niste pozabili na like, upam, da niste pozabili na naročiti spodi, hvala za vas support. In ja se vidimo v naslednjem videu. Adio!